Today's cinema scene will be presented in Slovenian with subtitles in Arabic, Wolasese or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian and Spanish. Pozdravljeni, cenjeni gledalci, dobrodošli v tokratni epizodi oddaje Svet kina. V okviru današnjega programa bomo predstavili tri slovenske filme, ki bodo osvojili srca gledalcem s svojim humorjem in poučnimi sporočili. To so Gadi, Poletje v školjki 2 in Babica gre na jug. Najprej si poglejmo družinsko komedijo iz leta 1977 To so Gadi. Film režiserja in scenarista Jožeta Bevca opisuje dogodivščine in vrgulije petih porednih Štebetovih fantov. Bašir, današnji sestanek hišnega sveta ima samo eno točko. Štebetova mularija! Aša Štebetova, to so Gadi! Zgodba se odvija v Ljubljani, kjer s petimi sinovi prebija voznik avtobusa in vdovec stari Štebe, ki ga igra Bert Sotlar. V vlogah fantov Borisa, Bineta, Braneta, Janeta in Mukija so zaigrali Ratko Polič, Dare Valič, Jože Horvat, Andrej Prevc in Bogdan Sajovic. Nagajivi fantje so zaradi svojih nenehnih potegavščin in trikov razupiti v celotni soseščini. Navkljub njihovi razposajenosti, zanje požrtvovalno skrbi vesna družinska pomočnica Rozi, ki jo igra Majda Potokar. Rozi skrbi zanje, kot bi bila njihova mati. Sosedje ne morejo razumeti, kako lahko vedno znova tolerira in zagovarja fante, kljub njihovem nagajivem vedenju. V resnici bratje tako zelo razburijo Rozi, da spakira kovčke, in svoje stvari in večkrat zapusti Štebetovo gospodinstvo. Vendar jo na to vselej ljubeče srce pripravi do vrnitve. Posebej zaradi skrbi za najmlajšim fantom Mukijem. Gledalci spoznajo tudi Štebetovega sodelavca Tonija, ki ga igra Boris Kavaca. V nasprotju z brati velja Toni med kolegi za cenjenega in pridnega delavca. Nekega večera, ko se Štebe vrne z dela, se fantje med večerjo začnejo kregati. Čeprav jim njihov oče poskuša dopovedati, naj pazijo na svoje obnašanje, Rozi prizadene Binetova grobost. Zato spakira svoje stvari, zapusti Štebetove in se tokrat ne vrne. Kot naročeno se pri Štebetovih pojavi lepo mlado dekle Mary, ki jo igra Milada Kalezič. Najprej fantje vsi srečni domnevajo, da bo prevzela Rozino mesto, kot njihova služkinja. V resnici je Mary Rozina nečakinja, ki prosi, če bi lahko ostala pri njih, ker bi si v mestu rada poiskala službo. Družina sprejme njeno ponudbo in odpelje Mary na večerjo v restauracijo, kjer prvič sreča Tonija. Za razliko od svoje tete, Mary slabo obvlada gospodinska opravila, kot sta kuhanje in likanje. Vseeno ji uspe očarati vso Štebetovo družino in celo bližnje sosede. Tudi Toni se začne zanimati za njo, Mary pa mu vrača čustva. Vendar pa si nasprotujeta glede nekaterih stvari, medtem ko Toni meni, da je to moško opravilo. Mary je bolj svobodomiselna in verjame, da lahko ženska opravi katerokoli delo enako dobro ali celo boljše od moških. Mary med dnevom pogosto zapušča hišo, vendar nihče, niti Toni ne ve, kaj počne in kam skrivnostno odhaja. Pri Štebetovih doma se stvari brez Rozi močno spremenijo, fantje se poskušajo lotevati vsak dan njih opravil, vendar stvari še vedno ne delujejo. Kmalu začnejo pogrešati Rozi in želijo, da bi se vrnila nazaj. Ali bo Mary lahko dokazala svoje sposobnosti in ali si bodo Štebetovi znova prislužili Rozi na zaupanje, se razkrije v smeha polni lahkotni komediji. Film To so Gadi pripoveduje preprosto in zabavno zgodbo o pomiritvi in pomenu prizadevnega vsakdanjega dela.
Sedaj pa se posvetimo filmu Poletje v školjki 2, ki je šel leta 1985. Uspešnico, ki je nadaljevanje priljubljenega Poletja v školjki, je režiral Tugo Štiglic. Film sledi razmerju zdaj 15-letnih Tomaža in Milene, ki jo igrata David Sluga in Kaja Štiglic in njuni skupni ljubezni do plesa. V filmu se Tomaž preseli iz obalnega mesta Pirana v Ljubljano. Tam se odpravi poiskat svojo prijateljico Mileno, ki jo je spoznal med poletnimi počitnicami. Milena, ki se je ravno kar vrnila s počitnico tujini, je navdušena nad njegovim prihodom. Vendar pa imata to smolo, da se slučajno ravno zgrešita. Tomaž, kje je Tomaž? Ko se srečata v bazenu, se Tomaž zaplete v prepir z Milenino neprijetno sestrično. Ker bi se mu rada odložila, ga Milena začne iskati. Ko se spet najdeta skupaj, Tomaž ugotovi, da bodo mogoče zaprli Milenino plesno šolo. Uslužbenci v pisarnah v nadstropju nad plesiščem namreč ne marajo glasbe. Zato so odločeni, da bodo župana prepričali, naj jim dovoli spremeniti plesni studio v skladišče. Tomaž svoji novi prijateljici pravi naj ne obupa in se odloči, da se bo pridružil plesnemu klubu in jim pomagal rešiti šolo. Da bi postal član, mora najprej dokazati svoje plesne sposobnosti pred Milenino sestrično. Na srečo je tako dober plesalec, da ga takoj sprejmejo. Pravi izzivi se začnejo, ko se plesalci združijo in naredijo načrt za rešitev svojih prostorov. Odločijo se, da bodo uprizorili javno predstavo, s katero bodo župano demonstrirali svoje talente. Tako se začne serija smešnih dogodkov, ko stopijo skupaj, da bi prilisičili ljudi, ki jih hočejo pregnati in si pridobiti naklonjenost župana. Morda pa celo tudi uslužbencev v pisarnah. Film dopolnjuje optimistična glasbena predloga Janija Goloba v izvedbi pop skupine Black and White. Poletje v školjki 2 je zabaven in energičen film o enotnosti skupine otrok, ki znotraj sebe najdejo moč, da se postavijo za pravično stvar. Naš zadnji današnji film je Babica gre na jug. Film, ki je ugledal luč dneva leta 1991, je bil prvi igrani film v samostojni Sloveniji. Scenarij in režija filma Babica gre na jug je delo Vinčija Volk Anžlovarja, ki se tudi pojavlja v nekaterih prizorih kot Bobnar. Majolka Šuklje blesti kot 68-letna Sara in predstavlja babico v filmu. Njena hči jo proti njeni volji spravi v dom upokojencev, ker bi se sama rada polastila njenega imetja in dragocenosti. Sara že prvi dan pobegne v želji, da bi si poiskala bolj zanimivo življenje. Medtem ko hodi ob cesti proti morju, se usede v razmajan star Mercedes, medtem ko ga lastnik popravlja. Izkaže se, da je šofer glasbenik po imenu David, ki ga igra Bojan Emeršič. Tudi on potuje proti morju, potem ko je moral zapustiti stanovanje, ker ni zmogel plačevati najemnine. Zato pristane, da se bolj vzame Saro. Ko David odkrije, da je starejša ženska premožna, ji iz torbice ukrade njene dragocenosti in se sam odpelje dalje brez nje. Sara se odloči, da bo vseeno nadaljevala svoje potovanje in se vkrca na avtobus. Med potjo opazi, da je Davidov Mercedes parkiran pred jazz klubom, zato stopi noter, da bi ga našla. Medtem se glasbenik spoprijatelji skupino, ker ga očara pevka Laura, ki jo igra Nataša Matjašec. Čeprav i David ne vrne denarja, ga od Sara uspe dobiti nazaj in mu celo dovoli, da se ji pridruži v hotelu. Takoj naslednji dan i David že drugič vzame denar in pobegne z Lauro. Ko pevka ugotovi, da je David ponovno ukradel Sari denar, ustraja, da ji ga mora vrniti.
On se sprva ne strinja, na zadnje pa lepo pusti. Skupaj z Lauro odideta, da bosta stari dami vrnila njene stvari. Sara odpusti Davidu in povabi par, da jo pospremi na njeni zabavni poti v svobodo. V času, ki ga preživi Saro, se David pričenja zavedati, da obstaja v življenju pomembnejše stvari od denarja. To so Gadi, Poletje v školjki 2 in Babica gre na jug so čudoviti slovenski filmi, ki vas bodo zabavali in spravili v smeh, obenem pa vas bodo spomnili na dragocene človeške kvalitete. Veseli nas, ker ste se nam pridružili v današnji oddaji Svet kina. Po pomembnih novicah bo na programu Supreme Master televizije na sporedu oddaja Vegetarijanstvo – plemeniti način življenja. Naj Božji blagoslov obarva vaša življenja z lepoto in izpolnitvijo. It was a pleasure having you with us for today's cinema scene. Coming up next on Supreme Master Television is Vegetarianism, the Noble Way of Living. After noteworthiness. May divine bliss color your life with beauty and fulfillment. For more details, please visit www.suprememastertv.com/cis.